Pozdravljene, najprej drage članice Univerze za tretje življenjsko obdobje in vse lepo ob vašem prazniku ob 8. marcu. Pa seveda tudi gospodje člani Univerze, lepo vas pozdravljam vse na današnjem predavanju profesorice Darje Povše z naslovom Akt v upodabljajoči umetnosti. To je seveda predavanje, ki bo izvedeno v dveh delih. In današnji prvi del bo posvečen slikarstvu. Potem pa 26. aprila izvedemo še drugi del, posvečen kiparstvu. Jaz upam, da boste uživali v tem predavanju, gotovo bo profesorica Povše povedala veliko lepih stvari in imejte se lepo in smo na zvezi tudi vnaprej. Srečno! Akt kot izraz sprva pomeni upodobitev golega človeškega telesa. V glavnem je bilo mišljeno poziranje modela v ateljeju in študijske risbe oziroma skice golega ali polgolega človekovega telesa. V upodobljajoči umetnosti nas golo telo pravzaprav spremlja že od paleolitika dalje, najprej seveda v kiparstvu, nato tudi v slikarstvu. V antiki je bil akt zelo priljubljen, upodabljali pa so v glavnem moška telesa, torej poznamo heroični akt športnikov in različnih bogov. In šele konec klasičnega obdobja se pojavljajo tudi prvi ženski akti. Tako da Praxitelov akt, torej upodobitev kninske Venere, je najzgodnejša upodobitev celopostavne gole ženske figure, ki je nastala 350 let pred Kristusom. Vpliva na številne upodobitve kasnejših obdobij, predvsem v renesansi, kar se bomo tudi pogledali. Recimo, kot imamo tule pri upodobitvi Mazača, gre za stensko slikarijo, za fresko v kapeli Brancacci, ki je nastala v začetku 15. stoletja. Umetniki so poznali kiparska dela antičnih mojstrov, v glavnem kopije, rimske kopije grških originalov, in Venera z zakritimi osramljenimi in pa prsmi je bila pravzaprav vodilni motiv v tem času in takole to vedenje in znanje pokaže Mazačo v svoji upodobitvi, ki pa je ni goli akt, ki pa ni je verske vsebine, gre za izgon iz raja. Na desni strani imate v sredinski upodobitvi, kako pravzaprav ta motiv zgleda v kapeli. Na levi strani imate pa detajl. Gre za upodobitev takšno, ki je bila po restauraciji in pa upodobitev, ki so jo po Mazaču, ko je že bila gotova, nekaj desetletij kasneje pa prekrili z listjem, zato da so zastrli goloto, ki jo je naslikal Mazačo. Ampak Mazačo je s tem svojim delom pravzaprav revolucionarno spremenil odnos do golega telesa v svojem obdobju, torej v obdobju renesanse in izredno močno vpliva tudi na ostale mojstre, predvsem na Michelangela in kasneje tudi na Tiziana. Eden zgodnjih predstavnikov, ki se tudi ozira na to kninsko Venero, na ta tip Venere, ki si zakriva osramje, je Sandro Botticelli, njegovo znamenito delo Rojstvo Venere. Takole imamo detalj, na desni strani je Venera, ki je bila izdelana v njegovi delavnici, precej kasneje. Na levi strani detajl glave Venere, gre domnevno za portret Simonete Vespucci,
ki je bila ljubica Giuliana Medici. Medičejci pa so naročniki te upodobitve. To upodobitev najdemo potem tudi v 20. stoletju vpliva na recimo umetnika Andyja Warhola. Takole po Masaccevi upodobitvi nekako dela tudi Michelangelo. To je upodobitev dela Geneze, izgon iz raja je tule en del slike in pa utrganje oziroma sadeža z drevesa spoznanja in zaradi tega tudi izgon iz raja. Adam in Eva je v tem obdobju tema, ki omogoča upodabljanje gole človeške figure, takole pride humanizem in pa renesansa vplivata tudi na umetnost severne Evrope. Imate, pred nami je genski oltar iz začetka 15. stoletja, znamenito delo Jana in Hubertusa van Eycka in na desni strani še detajl tega oltarja, na levi je Adam, na desni Eva, kako se pravzaprav kažeta v vsej svoji goloti, brez nekega večjega sramu, kot del zgodbe iz Biblije. Zgodbe iz Biblije tudi druge, kot je recimo stvarjenje sveta ali pa posledna sodba, ki jo imamo tu, so omogočale upodobitev gole figure. Kajti srednji vek je študij anatomije in pa občudovanje človeškega telesa popolnoma zatrl in so lahko gola telesa bila samo v kakšni taki zelo verski preobleki, kot jo imamo tu. Gre za posledno sodbo, stensko slikarijo znamenitega Giota, naslikana je v Padovi, v kapeli della Reni in je nastala med leti 1303 in 1305. Je velikan italijanske umetnosti na prehodu iz gotike v renesanso in močno vpliva na renesančne umetnike. Seveda ta vpliv te figure iz Biblije postanejo moderne tudi kasneje in po renesansi, se pravi v naslednjih obdobjih, tudi v 16. in v 17. stoletju. Na severu imamo recimo so še druge zgodbe, ki omogočajo upodobitev golih figur, predvsem gre tule za Bacebo pri kopeli ali pa Suzane in dva starca. Najbolj zanimiva za umetnike pa je bila seveda pa je bilo upodabljanje Venere. To je prvi čisti akt, skoraj bi lahko rekli v dobi renesanse, torej po srednjem veku, gre za Giorgionovo spečo Venero ali tudi Dresdensko Venero, ki je nastala 1510. leta z eno zadnjih del tega umetnika, ki je zelo zgodaj umrl v Benetkah zaradi kuge. Še danes pa ni točno jasno, ali je to vse naslikal Giorgione sam. Vemo, da delo ni bilo popolnoma končano in da je dopolnjeval tudi Tizian. Vemo, da se je Tizian pri Giorgioneju učil in Giorgione takole vpliva nanj. Tizian je izjemen umetnik, obvlada anatomijo, obvlada upodabljanje tretjega prostora in takole nastane Urbinska Venera, ki je v tistem času burila duhove in veljala za zelo pregrešno upodobitev, tako da vojvoda Urbinski oziroma sin vojvoda Urbinskega ni dobil dovoljenja, da jo poseduje, da jo kupi od Tiziana in jo je v svojo posest pridobil šele, ko je sam postal vojvoda, ko je imel to moč, da je razpolagal z denarjem, si je potem to sliko tudi kupil in tako je dobila tudi ime Urbinska Venera.
Ticijan je ogromno aktov naslikal v svojem življenju z različnimi imenovanji, v glavnem pa so to bile figure vzete iz grške mitologije. Tule imamo primer Venero in organist iz 1550. leta, potem Venero iz 51. leta ji reče tudi Jupiter in Antiopa, ali pa Bratska Venera, to je njegovo največje mitološko likovno delo, kar ga je naslikal. No in tule imamo še eno vrsto upodobitev Danaj. Prva na levi je nastala 1544 do 46, druga 1549-50. Na poletih vidimo, da je bila tema izredno priljubljena, gre pa za upodobitev mitološke zgodbe o Danaj in Zeusu, ki je omogočala torej upodobitev golega človeškega telesa. Figure so si zelo podobne, dodatki so pa različni, opozarjajo pa tudi vsaj na levi strani na človeško požrešnost in pa podkupljivost z denarjem. Vidite na desni strani, da starka v predpasnik lovi denar oziroma zlatnike, ta zlat dež pa v bistvu prikazuje, je simbol boga Zeusa, ki prihaja do Danaje, ker je bila zaprta v stolpu, pa nihče ni mogel do nje. Takole pa zgledajo akti pri Ticijanu v povsem oprani, torej v sliki brez neke mitološke vsebine, gre za pastoralni, gre za koncert v naravi in to likovno delo vpliva kasneje na Maneja, na zajtrk v travi, ki si ga bomo še kasneje pogledali. Gole ženske figure, oblečene moške figure, čudovita pokrajina naslikana v ozadju, ki daje nekakšen sproščujoč občutek nekega lepega popoldneva višje družbe. V 16. stoletju upodabljajo različne, tudi zelo razgibane vsebine, ne samo Venero ali pa Danajo, kjer je malo figur, upodabljajo tudi dejanja, ki vključujejo veliko figur, veliko gibanja. To so predvsem zgodbe o Diani, Diana in Akteon na desni strani, Diana in Kalisto, delo Ticijana. Ticijan je tu zelo, zelo barvit, ogromno figur v različnih pozah, imamo ženske akte in ženski akti v tem obdobju prevladujejo, sploh pa glavno domeno dobijo v 18. stoletju. Tule imamo še pogled, kako Ticijan vpliva potem na umetnike kasnejših obdobij. Na levi strani imamo original, je Ticijanovo delo Ugrabitev Evrope. Tudi to je ena takšna zgodba, ki omogoča upodobitev akta v tistem času, da je to bilo dopustno, da je bilo dovoljeno. Na drugi strani pa kar nekaj desetletij kasneje Rubensova upodobitev oziroma skor 1560, tu imamo 1628, Rubensova kopija Ticijanove slike Ugrabitev Evrope je skoraj da identična. Rubens je bil nad Ticijanom izjemno navdušen, njegova številna dela je spoznal v Madridu, Rubens je tam nekaj časa bil kot poslanec, je prišel na dvor in tako prišel v stik s Ticijanovimi deli, torej tudi tam. Nimamo pa v renesansi samo ženskega akta, ampak tudi moški akt. Zgodba o svetem Sebastijanu je ena takih zgodb, ki omogoča študij moškega telesa. Torej renesansa je študirala človeško telo,
ga občudovala, študirala proporce. In takole je mladi Sebastian, torej mlado moško telo, bilo tisti zanimivi motiv, ki so ga velikokrat upodabljali. Andrea Mantegna kar večkrat ima upodobitev, pa lahko sledimo kronološko od 1456, ta, ki je najbolj znano njegovo delo, Sveti Sebastian, potem v sredini 1480 in proti koncu svojega življenja je ustvaril še Sebastiana z leta 1490. V prvih dveh še ozadje, arhitekturno ozadje z antičnimi gradbenimi elementi, s stebri, z loki, v zadnjem pa že samo akt kot tak. Sveti Sebastian je med drugim v tistem času bil velik zavetnik proti kužnim boleznim. Evropa je trepetala pred kugo, ki je kosila v tistem času vse povprek. Mučenje svetega Sebastiana, ki je premagal smrt, ker mu puščice niso prišle do živega, da je vse te strele in mučenje preživel, pa je bilo tisto upanje, ki ga je Evropa takrat v tistem času potrebovala. Verjeli so tudi, da se kuga po zraku širi okrog in te puščice naj bi nekako ne, ker letijo skozi zrak, bile torej nek simbol preteče kuge in pa moči Sebastiana, da vse to preživi. V kasnejšem obdobju svetega Sebastiana zamenja sveti Rok, starejši gospod, svetnik, ki pa ni več takole upodobljen, kot mi to vidimo. Tudi Severnjaki so seznanjeni s humanizmom in občudujejo človeško telo. Tule imamo primer Lukasa Cranacha starejšega, enega izjemno pomembnih umetnikov renesanse na severu. So s veliko delavnico z močnim vplivom in njegova delavnica dela tako za rimokatolike, torej za papeža v Rimu, pa še za koga, pa tudi za protestante. In takole si je on predstavljal Venero v naravi. Je oblečena glih toliko, da je, ima takšno tančico, da se ja vse skozi vidi, ne? Ampak, ker je oblečena v literaturo, ker predstavlja Venero, je bilo to dovoljeno jo takole upodobiti. Takole imamo še Suzano pri kopeli in dva starca v ozadju, ki gledata, kaj počne. Tudi Parisova sodba, tudi to je zgodba iz mitologije, je recimo ena takšnih zgodb, ki omogoča upodabljanje gole figure, kot vidimo tle pri Watteau, gre za umetnika rokokoja, se pravi francoskega umetnika 18. stoletja, ki je znan po takih zelo živahnih kompozicijah, lahkotnih kompozicijah, kot je tule Nimfa in satir. Imamo tule še detajl te upodobitve. Takole, tole je malo v drugačnih barvah, ampak to je zaradi tiska, ne? Kako nimfa lepo spi, zelo sproščena in satirjo, se ne vemo, jo gleda, opazuje ali jo pazi. In potem 19. stoletje, ki se pa že osvobaja vseh teh predsodkov, kjer je akt pravzaprav začne živeti svoje lastno življenje, kjer so akti lahko ali deloma oblečeni, prikriti. Na levi strani znamenita turška kopel od Angraja, gre za upodobitev žensk v kopeli, zelo sproščene so, pogovarjajo se, dajejo možnost upodobitve človeškega, predvsem ženskega telesa z različnih kotov, z različnih strani. Znamenita kopalka iz leta 1808, lep hrbtni akt, recimo, ki je navdušil in se pojavil potem kasneje
v 20. stoletju, pa v drugi polovici 19. stoletja, predvsem pri impresionistih. Velika odaliska, ki takole sproščena gleda nazaj nas, obiskovalce oziroma gledalce. Čisto nič več in ni nerodno, vsega se je osvobodila, vsega sramu in se zaveda svoje, svoje lepote, svoje poželjivosti. Ona s svojim telesom v bistvu si bori prostor pod soncem. To je ena takšna lušna, zanimiva studija od Delacroixa, ženski akt. Tudi to nima z neko zgodbo, ne mitološko, kaj šele versko, nič opraviti. Takole, konec, druga polovica 18. stoletja, François Boucher, eden znamenitih umetnikov rokokoja, se pravi konca, konca baroka, na eni strani še verska upodobitev, imamo Venero pri toaleti, na drugi strani pa v bistvu od istega avtorja že hkrati tudi portret dekleta Marie-Louise, ki takole zgleda in takole, kot da je sama, kot da bere nekaj, da pričakuje nekoga, počiva na zofi. Eno najbolj znanih Courbetjevih del, slikarja, ki vpliva na impresioniste, ki v svoje slikarstvo vnaša realizem, tako v sencah, pri naravi, kot tudi pri upodobitvi človeškega telesa. In tule je čudovit delni akt, se pravi žena v morju ali ženska med valovi iz leta 1868. Španski slikar Francesco Goya, to je vam verjetno vsem znana upodobitev Oblečena Maja iz leta 1800 do 1805 in takole Goya deklico sleče, vse pred je gola Maja in ti dve upodobitvi izhajata pravzaprav iz te upodobitve Venere, od ki se ta tip upodobitve vleče v bistvu od Giorgioneja dalje, s tem, da tu se nič več ne skriva, nič več ne spi, gleda v prostor in osvaja, bi lahko rekli. Ter vpliva predvsem na Edvarda Maneja, takole je on zasnoval svojo Olimpijo pod vplivom Francesca Goye. Olimpija ni sama, ne? Ona si zakriva, ona je ni tako sproščena kot Maja. Ne? Pri Oblečeni Maji gre v bistvu, Maja naj bi bila deklica, ne ženska po imenu Maja, oblečena in gola deklica, mladenka, v bistvu pri Olimpiji pa torej še nekako njena služabnica, ki prinaša cvetje, verjetno od kakšnega od občudovalcev. In še za tisti čas zelo škandalozna upodobitev Maneja iz leta 63, Zajtrk v travi. Prej je bil drugačen naslov, pa je potem Mane naslov spremenil. Bila je na razstavi v salonu v Parizu, kjer je po letu 74 zbudila izjemno veliko neodobravajočih kritik, šokirala je družbo, pa ne ravno, ne smemo reči, da ravno za upodobitvijo golih žensk kot takih, kajti golota v tistem času
ni bila nekaj nenavadnega, nenavadna je kompozicija, kako je on to sliko sestavil. To niso gole ženske pri kopeli, to ni gola Venera, to ni neko golo dekle, to so dekleta v družbi moških, v družbi oblečenih moških in to je bilo tisto, kar je šokiralo svet. Gre pa za vpliv, kot sem prej rekla, Giorgioneve glasbe oziroma popoldneva v naravi, ki smo jo prej videli. In še 20. stoletje, v 20. stoletju se pravzaprav akt vsega osvobodi. Gre v različne smeri, upodabljajo poleg akta kot takega tudi ljubezen istospolnih, se pravi dekle z dekletom ali moški z moškim. Tudi to se pojavljajo upodobitve tako pri Schillerju kot tudi pri Gustavu Klimtu. Pa seveda tudi pri Klimtu recimo upodobitve mitoloških vsebin in verskih vsebin. Tule imamo Schillerja, Schiller zna biti zelo provokativen pri svojih likovnih delih. Jaz nisem poiskala tistih najbolj provokativnih, ki mejijo že skoraj bi lahko rekla na pornografijo, sploh pa za tisti čas. Ampak če želite kaj več o Schillerju pa njegovih aktih pogledati, bil je izvrsten risar in slikar sploh ženskih teles. Lahko ima celo zbirko, veliko jih je pa tudi na Dunaju, v Belvederu pa tudi v Albertini. Takole zgleda recimo ženski akt na levi strani, potem dve objemajoči se dekleti, na desni strani iz leta 15, ona na levi je iz leta 14. In tale je še nekje najbolj taka lušna, svobodna upodobitev golega telesa, podobno kot smo to videli v prejšnjih upodobitvah, recimo mene tole na Boucheja recimo spominja, taka lepoza, ne, iz leta 1917. Pa še ena takšna manj znana upodobitev vodnih kač iz leta 1907, to je od Gustava Klimta, z značilnim njegovim drobnim okrasjem, zlatom in temi dopolnitvami, ki jih ima in pa ženska telesa, ki se vijajo ena ob drugo. Na začetku 20. stoletja pa prvi takšen zelo poseben akt, avignonske gospodične ženski akti Pabla Picassa, kjer je pa uspel nekako spremeniti razvojno pot akta naprej, tako da se akt ne razvija samo v realistično smer, ampak začne svojo pot potem tudi v abstraktno smer. To je prva taka upodobitev abstraktnega akta, recimo v zgodovini akta nasploh. V Sloveniji akt zaživi pravzaprav šele v 20. stoletju, v 19. do 19. stoletja mi akt v slovenski slikarstvu sicer poznamo, ne smemo reči, da ga ni. Tudi v srednjem veku ga imamo, ampak v obleki svetopisemskih zgodb, recimo Adama in Eve, torej izgona iz raja, potem stvarjenje človeka, posledno sodbo, trpljenja recimo v peklu, kjer so gole figure naslikane v množici, torej v večjem številu, ampak to so tudi v bistvu edine zgodbe, ki jih imamo pri nas, tako v stenskem slikarstvu, zelo malo pa v ostalem slikarstvu, torej v tabelnem pa v slikah. Nekako šele akt kot tak se ne razvije pri nas pravzaprav v Sloveniji, ampak slovenski slikari slikajo akte v tujini, predvsem v Ažbetovi šoli, v Minhnu,
tole je Ažbetova upodobitev v Harumu iz leta 1903, pomeni, da Ažbet pozna ta gibanja teh harmskih kopeli, tako kot je turška kopel ali pa kaj podobnega. Takole nastane njegova upodobitev, uči številne slikarje, med drugim hodijo, so tam pri njem tudi slovenski impresionisti. Eden največjih figuralikov slovenskih impresionistov pa je nedvomno Matej Strnin, ki se figuraliki popolnoma zapiše poleg krajine, je ta tu izjemno močan in je eden slovenskih slikarjev, ki upodablja ali pa ki je avtor številnih aktov. Tule je eden tak zelo lep njegov akt iz leta 1913, ležeči akt. Tudi kasnejše, najše generacije akt poznajo, ga upodabljajo v različnih kontekstih, kot so recimo kopalke, to so teme, ki so takrat moderne, prihajajo iz Francije, recimo od Cezana, pa kasneje od Matisa tudi, od Müllerja, Nolteja, se pravi ekspresionisti, kopalce upodabljajo in tukaj imamo kopajoče se kmetice iz leta 1933,